Poleg podžupana Jožeta Štangla in direktorja občinske uprave Žaka Grosa je suhokranskima junakoma čestital tudi domači župan Franc Škufca. Kot sta skromno dejala srebrna odbojkarjam, se povsem še ne zavedata pomena medalje. Počas prihaja za nami, mislim, da na turnirju sploh ni bilo tega občutka, bolj razmišljaš, kaj moraš delati, kako bomo igrali, kaj bomo igrali. Zdaj pa počas je ta euforija prišla za nami. Najprej z začetka nismo še imeli tistih občutkov, pol to pride šele čez cajt. In vsi smo bili veseli, da smo sploh dosegli tak dosežek. Zgodovinski uspeh je za oba tudi dobra popotnica v nadaljevanju sezone. Ja, jaz upam, da bom ostal na takem nivoju ali pa še višjem, da lahko napreduješ, da lahko dokažeš svetu, kaj si zmožen. Daniel se je takoj po prvenstvu vrnil v avstrijsko ekipo posojilnica Dob, Miha pa je med tem, ko čaka na ponudbo iz tujine, znova oblekel dres novomeške Krke. V Krki je zelo perspektivna ekipa, veliko mladih igralcev, tako da so en krog, kjer je prijetno delati in so in veliko možnosti za delati dobro in za biti uspešen še naprej. Vrhunski dosežek je tudi potrditev pravilnega dela v domačem odbojkarskem klubu, kjer sta se oba naučila osnov odbojke, poudarja župan. Na tak način prav gotovo je nekako dokaz, da je Žužemberk valilnica pravih odbojkarjev, ki seveda dosegajo tudi največje rezultate. Škufca jima je na koncu zaželel, da se z naslednjega evropskega prvenstva na Poljskem vrneta z zlato medaljo.